Ja, danes smo odigrali prvo uradno tekmo sezone. To je bil pokalna tekma drugega kroga proti Murski Soboti. Zgubili smo 22 točk. Vidi se nam, da še nismo igrali, nismo še, pač to je bila naša druga tekma leta šele. Tako da rezultat ni pač kritičen, ampak vidi se, da nam manjka predvsem igre, kar bomo skušali zdaj popraviti, no, že na povratni tekmi naslednji teden. Odigrali smo tako, prva četrtina je bilo v redu, smo obrambo držali na nekem nivoju, smo vodili za 9 točk po koncu četrtine, pa v drugi je pa padel sledu, predvsem v obrambi, ko smo dobili 30 točk, tudi napad ni več tekel, videla se je ta, se pravi, neuigranost. Ko nam je pač Murska Sobota pobegnila, smo nekako zgubili niti, no, in smo delali preveč napak lastnih. Moram reči, da sodniški kriterij ni bil glih na nivoju, ampak pač to ni bil glavni krivec za naš poraz, predvsem naša slaba igra v obrambi, ker smo dobili 90 pik doma. To se nam upam, da se nam to med ligo ne bo dogajalo. Drugače pa nič, zdaj bomo te pridni trenirali, še, imamo še teden pa pol do lige in pač bomo šli na zmago proti Jančemu v prvem krogu, pa tudi pač na povratni tekmi v Murski Soboti, da saj probamo tam zmago doseči.